Dan odprtih vrat poteka kot celodnevna aktivnost. V naši vašnici predstavljamo našo oborožitev, to je pehotna oborožitev, naš avtopark, vse, kar imamo teh naših vozil. Ponudimo tudi možnost poskusa streljanja na našem filmskem strelišču in pa streljanje z zračno puško. Lahko si ogledamo nastanitvene prostore, kjer vojaki dejansko živijo vseh 14 tednov temeljnega vojaškega strokovnega usposabljanja in pa potem naprej osnovnega vojaškega strokovnega usposabljanja za let strelca. Imamo odprta vrata tudi vojaškega muzeja Prve svetovne vojne. Na ta dan odprtih vrat smo povabili tudi organizacije iz lokalne skupnosti, s katerimi sodelujemo. Tako imamo tukaj pri nas gasilce, gorsko reševalno službo, pripadnike Rdečega križa in tako naprej. In pa tukaj v naši vojašnici se je danes tudi odvijala seznanitev z vojaško dolžnostjo. Fantje in dekleta iz okoliških vasi so prišli z vozovi in se je tukaj pri nas so pripadniki uprave za obrambo izvedli seznanitev. Povabilo naše so se odzvali tudi pripadniki športne enote, tako v naši vojašnici danes gostimo tudi vrhunske športnike. Z nami je Andreja Mali, Bojan Tokič in pa Žan Kranec, ki bodo z veseljem pokramljali lahko in boste dobili avtograme in podpise.